Tokrat vam želimo predstaviti ameriški način pitanja goveda. Kot smo že vajeni, je v tej državi vse veliko industrijsko. Zato tam najdemo ogromna pitališča, nekatera tudi z zmogljivostjo preko 1 milijon pitancev na leto. Teleta za pitališča se kupujejo na lokalnih dražbah in potem pričnejo za intenzivno rejo. Prehrana sloni na koruzi in koruzni silaži. 95% vseh pitališč v Združenih državah Amerike uporablja rasne hormone, ki se po pravilu dozirajo v obliki implantanta. Nasploh nimajo nobenih težav z uporabo kemičnih pripravkov. Tako na primer dobijo telice zaviralce estrusa in na tak način spodbujajo večje prirastke, ki v zaključku pitanja dosežejo tudi do 2,4 kg na dan. Veliko živali na enem mestu proizvede tudi ogromne količine odpadkov, ki se potem hranijo v velikih lagunah. Smrad po gnojevki pa se širi tudi po več kilometrov daleč. Prodaja vseh živali, tako telet kot pitancov, poteka preko dražbenih hiš, kjer se cena dnevno določa na osnovi ponudbe in povpraševanja. Na dražbi so prisotne živali, lastnik, komisija in dražitelj, ki dražbo tudi vodi. Čeprav govori o angleškem jeziku, pa je za nedomačina njegov govor nerazumljiv. Prisotni na dražbi pa z razumevanjem nimajo težav. Kupci sledijo dražitelju in že rahla vrasna grimasa ali pomik prsta predstavljata potrditev posla. Tukaj so Američani zelo tradicionalni, ne potrebujejo računalniškega vodenja. In še več, posamezni dražitelji uživajo status zvezdnika. Vsako leto poteka izbor najboljšega dražitelja, ki more komisijo prepričati z glasom in načinom vodenja dražbe. In kot ste opazili, obvezen rekvizit vseh dražiteljev je pravi ameriški kavbojski klobuk. Dražitelj vedno dela v imenu prodajalcev in kupec se odloči za nakup na osnovi ogleda živih živali. Prodajalcu za končno ceno ni potrebno čakati na poročilo iz klavnice. In za konec si poglejmo še dražitelja, ki ima komaj 18 let in je s svojim glasom in vodenjem že večkrat očaral tako kupce kot žirijo. Tokrat pa ga bo zunaj dražbe spremljala kar mama. $8, $9, $10, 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